Dobar večer, Elena Pečarič, tukaj gospod Pitere. Jaz sem pozorno poslušala to razpravo in se malce strinjam. Vi pa vprašajo prav iz osnov teh misli, da je treba čutiti empatijo, da je treba pokazati razumevanje tudi do tistih, ki nam niso blizu ali pa kot so. Na drugi strani je vprašanje, da so videli na gospoda Petriča kot ustavnega sodnika, ker se prevečkrat ravno od ustavnega sodišča dobimo prazne formalne odgovore, premalo vsebinskih in prav na tem zadnjem, ko je bila razprava o družinskem zakoniku, je bila zopet to ena potrditev, da niste hoteli ali pa upali presojati in razsojati v prid enakosti, v prid demokracije, v prid človekovih pravic in v prid drugačnih. Mislim, da bi bil to tudi en znak v korak bliže tej spravi. Žal smo pač to priložnost zamudili, ampak bi rada vaš odgovor, kako v bistvu utemeljujete to zadržanost, prav ko gre v prid tako pomembnih pravic, ki v bistvu nikomu ničesar ne dozema, samo pač eni mogoče marginalni, manjši skupini ljudi daje pač neko dostojanstvo. O dostojanstvu smo tudi danes slišali veliko. Ustavno sodišče je odločalo o zadevi referenduma dolgo časa. Mnenja znotraj sodišča so bila različna. Zadnje je odločilo za 5-4. Jaz sam sem iz nekih formalnih razlogov glasoval proti odločitvi. Glasoval sem zato, ker mislim, da je naša referendumska zakonodaja neustrezno urejena, kajti postavlja ustavno sodišče v položaj odločanja v zakonodajnem postopku o zadevah, za katero ono ni poklicano odločanje. Ni ustavno sodišče tisto, ki naj odloča pokojninska reforma, da ali ne. In tudi ni ustavno sodišče kvalificirano, da odloča, kaj ne se razume pod pojmom družine, tako naprej. Nismo mi dovolj kompetentni za to. Ergo, smo v tem konkretnem primeru odločili, kot smo, odgovorili na vprašanje, ki nam je bilo zastavljeno. Ali bo referendum o tem povzročil, če bi zakon družinski, ki je predmet referenduma, ki osebno celo upam, da bo uspel, ker nosim v sebi zelo veliko pozitivnih stvari, ne? Ali bo to povzročilo protiustavno stanje. In sodniki so odločili, odgovorili samo na to vprašanje. Niso se spuščali, in osebno mislim, da bi ne bilo prav, če bi se jaz spuščal v presojo teh delikatnih, izredno subtilnih vprašanj, o katerih pravzaprav razne neke življenjske izkušnje, ki jo imam zelo malo. Smo pa v dveh drugih stvarih in v številnih drugih še potem, ko je šlo za meritorno vprašanje, vendar le odločili, že prej, ko smo rekli, da so glede dedovanja, da so glede posvojitve in tako naprej, istosmerni pari v istem položaju, kot so pari te klasične družine. Ne? In morda se bo celo zgodilo to, da se bomo nekega dne, ko bo ta zakon sprejet, ali ko bo sprejet nek drug zakon, soočili z vprašanjem, ali je neka njegova določba proti ustavu. Takrat bomo pa morali in meri to odločiti. Zaenkrat smo odločili samo tem, referendum povzroči ali ne povzroči, če rezultira v to, da predlagani zakon pade proti ustavne posledice. Pa še to, kot sem že rekel, da težka odločitev, sprejeta s 5 proti 4 glasov, kar je precej redek slučaj postavljeno.